Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v večerni pogovorni oddaji Tema dneva. V odboru 2015 so pri ponovnem pregledu dokumentacije ugotovili, da obstaja verjetnost, da je na obkrožnem državnem tožilstvu in na obkrožnem sodišču v Mariboru proti nekdanjemu mariborskemu županu Francu Kanglerju prišlo do storitve kaznivega dejanja, ki se preganja po uradni dolžnosti. Zato pozivajo ministra za pravosodje Gorana Klemenčiča, da začne s postopkom izrednega nadzora in po potrebi tudi razreši generalnega državnega tožilca Draga Škete. Z nami v studiju je Franc Kangler, nekdani mariborski župan. Dobar večer in dobrodošli. Dobar večer. Spoštovani gledalci, spoštovane gledalke, današnje vprašanje, ki ga naslavljam na vas, pa je, ali zaupate slovenskemu sodstvu oziroma kakšno je vaše zaupanje v sodstvo Republike Slovenije. 090-7794, če želite torej sodelovati in se vključiti v današnjo razpravo. Tako, za začetek pa me zanima, torej, kaj je ugotovil odbor 2015 pri ponovnem pregledu dokumentacije? Poglejte, od samega začetka, od leta 2010, ko je policija in mariborsko tožilstvo sprožilo več kazenskih postopkov zoper mene, je bil moj zagovornik, in to moram poudariti, dr. Bošnjak. Dr. Bošnjak je bil moj zagovornik, ki je danes aktualni sodnik v Štrasburu. Do tega trenutka in do tega nastopa tukaj pri vas v studiju, mariborsko okrožno, mariborsko više in mariborsko krajno sodišče, dr. Bošnjakov ni sledilo v niti eni točki. Čeprav je dr. Bošnjak na vse to, kar tudi ugotavlja odbor 2015, opozarjal v obravnavah, v pritožbah. Njemu so šele sledili na Vrhovnem sodišču, takrat, ko sem bil po krivici obsojen, in je Vrhovno sodišče razveljavilo sodbo in ugotovilo, da sem bil krivično vsem za dejanje, ki sploh ni kaznijo dejanje. In seveda, v odboru 2015 delujejo odvetniki, bivši šefi slovenskih policistov, če se smem tako izraziti, strokovnjaki, pravniki, predsedniki, načelnik, bivši načelnik pravne enote in imajo znanje, globoko znanje. In pri pregledu dokumentov iz arhiva, v moje zadevi, predvsem pri pregledu dokumentov PP1/2009, to so ukrepi po 150. členu ZKP, gre za odreditev prisluho, je odbor 2015 ugotovil, da se je mariborsko tožilstvo globoko in zavestno zlagalo mariborskemu sodišču. Žalostno pa je, da mariborsko okrožno sodišče v Mariboru, predvsem sodnica, preiskovalna sodnica Lenka Topalovič, tolerira laži mariborskega tožilstva in tudi policije. Vse, kar danes tukaj govorim, vse, kar odbor 2015 piše, obstaja dokumenti. In poglejte, tukaj imam dokument državnega tožilca Borisa Marčiča. Ta gospod je preganjal storilca umora Ivana Krambergerja leta 92. Ta isti je preganjal mene, vendar, ker je bil pogojno obsojen, pravnomočno je izgubil službo okrožnega državnega tožilca v Mariboru, ga je vlada razrešila. V tem dokumentu, ki ga je on poslal na mariborsko sodišče, je mariborski okrožni državni tožilec Boris Marčič zapisal, da je od policije vse DVD-je in ukrepe v zvezi z mano in vsemi ostalimi dobil z kazensko ovadbo Vinka Merca 6. maja 2011. In da jih tožilstvo pred tem ni imelo. Tukaj pa imamo dokument mariborskega okrožnega državnega tožilca Draga Šketa, podpisan je Drago Šketo, ki prosi preiskovalnega sodnika 10. februara 2011, da uniči v zadevi Franc Kangler, PP1/2009, vse prisluhe zelo DVD-je zoper Kumer Rajka. In se podpiše. In na dokumentu preiskovalni sodnik naredi uradni zaznamek, da je vse dokumente, DVD-je in izsledke uničil. Čez dobre tri mesece in pol, 7. maja 2011, pa je drugi dokument,
ki je popolnoma enak prvemu, samo v zadnjem delu je nekoliko drugačen. Pa ponovno Drago Šketa prosi preiskovalnega sodnika Janeza Žirovnika v Maribor, da zoper Rajka Kumra uniči vse DVD-je, ki so priloženi. Je za božjo voljo, kako lahko preiskovalni sodnik ponovno naredi uradni zaznamek, oziroma strokovni sodelavec, da je nekaj uničil, kar bi moralo biti že uničeno 10.2. istega leta. To pomeni, da se je takrat gospod Drago Šketa zavestno zavedal, da so zadržali kopije ali pa celo originale, da niso vse uničili in da so šele po 3 mesecih ponovno prosili preiskovalnega sodnika, da naj uničijo. Določbe ZKP-ja so pa v tem dosledne in jasne. Samo en original lahko obstaja, samo v celoti in vse morajo predati okrožnemu sodišču. Da je ta zgodba tako resna in nedvomno gre za hujšo kaznivo dejanje, ker gre za državni organ, gre za pooblaščeno uradno osebo, gre za tožilca, ki danes konec koncev opravlja funkcijo generalnega državnega tožilca. Naj povem to, da mariborski državni tožilci od 26.7.2010, ko so predali v preizkus šele takratna Elizabeta Gjerkeš kot državna tožilka v Mariboru, preiskovalnemu sodniku, od 26.7.2010 ne bi smeli več imeti ničesar. Tu je pa dokument prvi, tu je dokument drugi, tu je tretji dokument, ki postavlja mariborske tožilce na laž, ki neposredno dokazuje, da se gospod Marčič lagal in zlagal mariborskemu okrožnemu sodišču. In ne samo to. Tukaj je drugi dokument, kjer je Drago Šketa zavestno, zavedajoč se, zadržal nekatere izsledke, čeprav je preiskovalni sodnik Janez Žirovnik naredil že uradni zaznamek o uničenju vseh izsledkov v zvezi z Francom Kanglerjem glede zadeve Rajko Kumer, to se pravi dokumenta PP1/2009. Žalostno pa je, da je odbor do danes več kot 20 hujših kršitev ugotovil na mariborskem tožilstvu in policiji in tudi nekateri posamezni okrožni sodniki v Mariboru, pa minister za pravosodje, gospod Klemenčič, molči. Ne samo to, tolerira. Spomnim se njegove izjave ob zaprisegi gospoda Škete, je dejal, ne ozirajmo se nazaj, poglejmo naprej. A se pravi, ker je nazaj Drago Šketa utemljeno osumljen, da je zavestno storil navedeno kaznivo dejanje, po mojem prepričanju gre za kaznivo dejanje, ki se preganja po uradni dolžnosti. Drugo vprašanje je, kdo bo sedaj obravnaval generalnega državnega tožilca. Ali bo gospod Klemenčič sprožil postopek, notranji nadzor, ali bo odbor za pravosodje v državnem zboru reagiral, ali bo vrhovno sodišče odreagiralo, ali bo komisija za nadzor nad varnostno-obveščevalnimi službami odreagirala, ker gre za ravnanje iz izsledki prikritih preiskovalnih ukrepov iz 150. člena ZKP. Veste, psi lajajo, karavana gre naprej. In tako hude kršitve človekovih pravic, ki smo jih deležni v mojem kazenskem postopku in nekaterih drugih, ki so vpletene v kazenske postopke, mislim, da bi se mogel predsednik vlade, dr. Miro Cerar, zamisliti. In če v tem konkretnem primeru ne bo odreagiral gospod Klemenčič, mislim, da je dozorel za interpelacijo in da ga poskušajo na ta način zamenjati v državnem zboru. Dobro, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, če torej želite tudi vi sodelovati, se lahko vključite v razpravo 090-7794. Danes pa vas drugače sprašujem, ali zaupate slovenskemu sodstvu oziroma kakšno je vaše zaupanje v sodstvo Republike Slovenije. Torej, ugotovljenih je bilo kar 19 kršitev, zdaj o nekaterih sva že govorila, drugače pa
V odboru izpostavljajo predvsem kršitev tretje alineje 29. člena Ustave Republike Slovenije. Glejte, 6 let že hodim na sodišče. Tudi danes mi Mariborsko okrožno, Mariborsko krajino in tudi višje sodišče ni pripoznalo, da bi mi eno pričo, ki smo jo mi kot obramba predlagali, zaslišali. Ne Rudolfa Mogeta, ne Jožefa Jerovška, ne Pukšiča, ne kriminalistov, ne drugih oseb. Jaz sem 11 let sodnika Žerovnika nadziral v komisiji, v parlamentu. 11 let sem se z njim prepiral. 11 let sem dokazoval, da je Sova marsikje vpletena. Jaz za župana, on za sodnika. Vse odredbe v zvezi z mano on podpisal. Drugi teden bo odbor 2015, kateremu predseduje Željko Vogrin iz Maribora, še eno veliko šalamastiko okrožnega sodišča v Mariboru predstavi javnosti. Nekdo na Mariborskem sodišču je pisal odredbo v zvezi z mano, ker je bil dežurni preiskovalni sodnik. To odredbo je pa nekdo podpisal zanj, kar je nemogoče, kar je nedopustno. Če nekdo, ki je dežurni preiskovalni sodnik, sedi za računalnikom in piše odredbo, pa da je v tistem trenutku nima časa podpisati, se tukaj postavi vprašanje. Kdo je v resnici v imenu preiskovalnega sodnika v Mariboru, okrožnega sodišča v Mariboru, leta 2008, zoper Franca Kanglerja, pisal odredbo? Kdo jo je podpisal? In zakaj je ni podpisal dežurni preiskovalni sodnik? Čeprav je naveden, da je bil on dežurni preiskovalni sodnik in da on odloča. Še bolj zanimivo je to, da predtem drugi preiskovalni sodnik v zvezi z zahtevo policije in tožilstva ni odredil nekaterih ukrepov v zvezi z mano. Policija je počakala, da je drugi dežurni preiskovalni sodnik in so šli k temu preiskovalnemu sodniku z popolnoma podobno ali enako vsebino. In ta preiskovalni sodnik, sicer v njegovem imenu, nekdo drug podpiše to odredbo. Mm-hmm. Veste, to je li tako, da nekdo sodi, presoja, sodbo pa podpiše nekdo drug. To je nemogoče, to je nedopustno. To je hujša kršitev določb ZKP. In to se vidi, da so v zadevi Franc Kangler zavestno in huje kršili človekove pravice. Tako policisti, kriminalisti, lagali, prirejali dokumente, pisali anonimke. V mojem primeru je Dragica Kotnik zahtevala hišno preiskavo na mariborski policiji. Mariborski preiskovalni sodnik Gazvoda Slavko je odklonil odredbo hišne preiskave. Kotnikov suspenz in Kotnikova še danes v suspenzu, ko je želela razkrinkati nečedna dejanja nekaterih mariborskih kriminalistov. In še danes je v suspenzu. In to je žalostno, da nihče v tej državi ne odreagira. Imamo predsednika vlade, doktora prava, tolče se po prsih, da je ustavnopravni strokovnjak. Pred pragom pa število človekovih pravic mu raste. To za mene ni doktor ustavnopravnih pravic. In on kot predsednik vlade je prvi odgovoren v tej državi, da naredi vse, da prepreči kršitve človekovih pravic. Klemenčič še niti enkrat ni odreagiral na dejanje odbor 2015. In verjemte mi, da en sodnik v Štrasburu, dr. Marko Bošnjak, ki ga zelo cenim, da če se je on podpisal pod vsako mojo pritožbo, da za tem stoji. Konec koncev tudi zadnja odločba ustavnega sodišča iz letošnjega leta 23.4.2017 je potrdila v celoti to, kar trdi v zvezi z ravnanji izsledki dr. Marko Bošnjak. Ampak preiskovalna sodnica Alenka Topalovič iz okrožnega sodišča v Mariboru negira odločbo ustavnega sodišča. Je ne rešpektira. Njej sem v pritožbi dokazal, da je policija v Mariboru brez odredbe preiskovalnega sodnika opravljala prepise pogovorov. Ona trdi, da so povzetki. Ji dam prepis pogovora do besedni, do vejice, celotnega pogovora na 3 straneh kot dokaz. Niti ga ne pogleda. Tukaj imate dokument tožilstva,
ker v njem govori o prepisu pogovorov, ne o povzetku. In dobesedno se norčujejo iz prava, iz določb ZKP-ja in še kaj. In niso vsi sodniki enake. Jaz zelo cenim nekatere okrožne sodnike v Mariboru, izven sodni senat, 3 sodnikov, je strokovn. 2 so, ali pa 3 ali pa 4 so že v mojem primeru zavrnili vse očitke. Vendar se tožilec pritoži in višji sodniki rečejo, tožilec ima prav, ne pa 3 okrožni sodniki, kar je žalost. Bova nadaljevala z razpravo, nekdo nas je poklical, tako da bomo dali prednost vam. Dober večer. Dobro večer. Tudi vam. Marjeta na tej strani. Pozdravljena s gospodom Kanglerjem. Hvala, poslušava. Poslušam gospoda Kanglerja, kako govori, da že 6 hodi na sodišče. Dragi gospod Kangler, moj mož je bil zaštihan z nožem iz strani očeta in že hodi 30 na sodišče. Tak da to že imate hudo malo, 6. Mi pa 30, 3.7. tega leta bo 30 in ne moramo priti do odškodninskega denarja z možem. 1.990.000 sit, 8.73 obresti od 3.7. In smo zelo razočarana nad vsemo skupaj. Nikam ne gre naprej. Ja. Lepo zdrav. Tudi vam. Hvala za vaš klic. Ja, adio. Lahko noč. Lahko noč. To je žalostno, kar slišimo in kar doživljam, tudi ko grem po ulici. Danes v Mariboru, na primer. Se ne vem, ali bi se tukaj zjokal v vašem studiu, ali bi se smejal. V finančni preiskavi problematizirajo moj nakup 37 starega traktora. Veste kaj? Kupil sem ga 2005 za 10.000 nemških mark. To je 5.000 evrov. In je predmet finančne preiskave, kako sem jaz kupil si za 5.000 evrov leta 2005 stari traktor, takrat je imel 22 let. Danes bi imel ima, zelo sodobno opremo. Danes ima 37 let. Pravijo, da ima zelo sodobno opremo. Ne, pravijo, da bi naj imel dodatno opremo. Nimam ne klime, nimam nič razen običnega prepiha, ker stekla več ne dihta, pa doma če ve enako to. Ali mene srce boli za moj traktor. Na drugi strani pa imamo Ljubljansko banko, ko mafijska skupina obrne $1 milijardo v leto in pol. $1 milijardo v leto in pol. In vsi se delajo butla, nič ne vemo. Ne predsednik vlade, takratni Borut Pahor, nič ne vem. Bežno sem bil seznanjen. Ne policija, nič ne vem. Ne takratni generalni tožilec, nič ne vem. Ne direktor svoje, nič ne vem. Vsi lažejo. Lažejo tak, da se kadi, kdo jim bo verjel. Da bi obrnili 10.000 evrov, bi jim jaz verjel, da pa nekdo milijardo obrne. Saj to mora biti tihi dogovor vrha države, če želiš ti milijardo obrniti. Po drugi strani pa mene preganjajo za božjo voljo, ker sem mojih čerki leta 2010 nakazal 500 evrov. 500 evrov leta 2010 in ker v kritičnem času nisem 500 evrov dvignil na banki. Si vi lahko mislite. Ko da jaz leta 2010 kot župan ne bi smel imeti doma ali v žepu 500 evrov, pa mojemu otroku nakazati. 500 evrov leto 2010. Leto 2011 3.000 evrov, pa sem pojasnil, da v njenem imenu na njen račun. Ampak zdaj pred dnevi, recimo na okrožnem sodišču v Ljubljani, se je torej pred dnevi nadaljevala ta obravnava za odvzem nezakonito pridobljenega premoženja. Očitajo vam 250.000 evrov. Nam lahko pojasnite, odkje potem ta denar oziroma vsota? Glejte, do centa smo vse pojasnili. Imamo vse listine, vse dokaze, vse papire. Ko smo mi, prva tožba je bila za 121.000 strani tožilstva. Ko smo mi njim dokazali, da imamo vse pokrito, je tožilka zvišala povšalno čez noč za 100.000 evrov. Ja, vi ste za 100.000 evrov po naši odsedi še vložil v stanovansko hišo v Zimnice. Pa lepo vas prosim, tožilstvo naj pove, zakaj je poskrilo 5 izjav
ki, oseb, ki mene razbremenjujejo. Zakaj mi do danes ne dovolijo pogleda v spis? Zakaj me niso povabili v skladu s 17a členom, da bi jaz v prednje vložena bila tožbo se izjasno zveze z očitki. In še danes mi ne dovolijo, da bi imel pogled v spiske na tožilstvo. Policist Kren Zlatko je opravljal vodenje skupine za finančno preiskavo. Jaz in moja žena smo v času finančne preiskave izračunano, zračunano zaslužila 700 tisoč evrov. Finančna preiskava je bila odrejena od leta 2002 do 2014. Vendar kriminalisti, policisti in ta tožilec, ki je zgubil službo Marčič, niso finančne preiskave in mojih prihodkov upoštevali za leto 2002, 2003 in 2004. V poročilu tega ni. In če se štejete moje plače, jaz sem imel takrat neto plačo kot poslanec in kot predsednik odbora za promet 4000 evrov neto plače. Plus plača moje žene in v treh letih toliko znese, da sem v več kot 150 tisoč evrov v plusu. In gre za čisto potikanje te skupine in po mojem mnenju je tudi zaradi tega davčna inšpektorca, ki je bila tukaj držena, tudi zbolela, da je ni bilo na sodišču. Verjemite mi, da bo deležna hudih vprašanj in bo morala odgovoriti. Žal mi je, da nisem predlagal za pričo tega kriminalista, ki bi moral sodnici pojasniti, kam je poskril izjave oseb. Če nekdo v celo izjavi in potrdi to, kar vedno trdi, pa tega v poročilu ni, lepo vas prosim. Podlaga za finančno preiskavo je bil Klemenčič, komisija KPK in anonimna priča Vaza. Dali so ime Vaza. Ko jaz to prečitam, seveda identificiram to osebo. Pokličem to gospo, pa pravim, ste vi za to, da bi eno kavo z vama spili? In se dobimo v Mariboru. Spijamo kavo in pokažem listino. Je rekla gospod Kangler, že v Lenju tega nisem govorila. Prišle sta dve iz KPK, so me gnjavili, dobila sem se z njimi v Europarku v Mariboru, ker nisem želela v Ljubljano. Tega nisem izjavila. Vse, ko če vi tega niste izjavili, pojedite k notarju in podajte drugo izjavo. Gospa je šla k notarju, in me drugi dan pokliče, tukaj imate izjavo. In na tisti izjavi kaj piše? Ravno nasprotje, kar je KPK not v poročilo zapisal. Ampak kako je to mogoče? V naši državi, kadar je potrebno nekom politično obračunavati, je mogoče vse. In dopustno vse. Menite potem, da gre za dogovarjanje med tožilstvom in sodiščem? Seveda gre. Tukaj so dokumenti, tukaj so relacije in dogovori. To je nedvomno dokazano. Glejte, vsak dokument, ki je vložen v spis, ima številko in je označen. In ta dokument je bil vložen v spis preden je Janez Žirovnik kot preiskovalni sodnik odstopil z dokumentom PP1/2009. Ampak kako to recimo, da on ni opazil in bil pozoren na takšne stvari? On je dobro vedel in opazil. Glejte, kdo je Janez Žirovnik? Janez Žirovnik je uslužbenec službe državne varnosti Socialistične federativne republike Jugoslavije. In on je bil prej zaposlen v Mariboru v službi državne varnosti enota Maribor. In potem mi povejte, dr. Cili Ribičič problematizira v svojem mnenju njegovo izvolite za sodnika. Nekdo, ki je v socializmu kršil človekove pravice, mu sedaj zaupajo čuvati človekove pravice, da ne bi bile kršene. Pa vse je smešno, pa noro, pa vse se nam cela Evropa smeji. Res se nam cela Evropa smeji. To je tako, kot da bi v Nemčiji bil nekdo, ki je bil v Stasijo, imenovan za sodnika, da sodi. Lepo vas prosim, nikjer na svetu ni tega. Razen socialističnih in komunističnih držav. In v Sloveniji. Saj imamo tudi v Ljubljani sodnika, ki sodi Radano doktorju, ki je bil služben službe državne varnosti Jugoslavije. Je to normalno? Za mene ne.
Dobro, spoštovani gledalci, spoštovane gledalke. Iz režije so mi že večkrat sporočili, da je kdo na liniji, pa potem skoraj takoj odložite. Torej, sedaj so linije odprte, tako da če želite se vključiti v najino debato, potem lahko zdaj zavrtite 090-7794. Danes vas drugače sprašujem, ali zaupate slovenskemu sodstvu oziroma kakšno je vaše zaupanje v sodstvo Republike Slovenije. Zdaj, vprašanje je, ki ste ga izpostavili tudi že na začetku, kdo bo zdaj, ko je Drago Šketa postal generalni državni tožilec, se odredil nadzor nad navedenim početjem tožilstva v Mariboru, torej v primeru Škete? Jaz mislim, da bi tu moral odigrati pomembno vlogo predsednik vlade, posredno, neposredno pa minister za pravosodje, gospod Klemenčič. Če v teh dokumentov ne bodo raziskali, potem smo v Sloveniji izgubili pravno državo. Morava dati prednost gledalcem, tako da bova kar šla na telefonski klic. Dober večer, pozdravljeni. Dober večer. Leja iz Ljubljane kličem. Najprej bi rada vprašala gospoda Kanglerja o temle. On in Janša sta sigurno politična zapornika, oziroma Janševi zapornik, on je pa vedno kriv nekaj. Zanima me nekaj. V Sloveniji očitno ni inštitucije, ki bi branila ljudi, ki so po krivici obsojeni. Ali je tudi v Evropi ni nobene inštitucije, ki bi to lahko rešila? Dobro. Hvala za vaše vprašanje. Bova odgovorila v oddaji. V Evropi imamo to inštitucijo in dobro dela in mislim, da je Slovenija vodi v vrhu Evrope po kršitvah človekovih pravicah in to je sodišče v Štrasburu za človekove pravice. Vendar je problem ta, da ti moraš prvo iti na okrajno sodišče, na okrožno ali višje, iz višjega na vrhovno za zahtevo za varstvo zakonitosti in še iz vrhovnega na ustavno sodišče. In to traja povprečno 8 let. Šele potem, ko si vsa pravna sredstva in možnosti, kar sem naštel, izkoristil, lahko oddaš zahtevo oziroma prijavo v Štrasbur za človekove pravice. Tu je največji problem. Tu je največji problem, da pri nam ustavni sodniki rabijo 2 leta ali pa leto dni. Vrhovno sodišče leto ali pa 2 leta. Višje sodišče 6 mesecev ali pa leto dni. In če to se štejete, pa da še prije do ponovitve ali pa razveljavitve in ponovne obravnave, traja med 8 in 10 let. Pa da, in torej, kako boste ukrepali naprej? Ukrepam tako, da se borim. Je pa že smešno, da ne vem več, kaj bo jutre, bodo moji prašiči z mano hodili na sodišče, glede na to, da je danes moj traktor. Bova takoj nadaljevala nekdo. Moj traktor, najbolj popularen v Sloveniji. Aha. Dobro, takoj vam vrnem besedo, samo da spremiva telefonski klic. Nekdo je ponovno z nami. Dober večer, želim. Dobro, takoj vam vrnem besedo, samo da spremiva... Stišajte televizijo, mi že poslušamo. Dober večer, želim. Dobro, takoj vam vrnem besedo, samo da spremiva... Prihaja do zelo velike zamude, tako da tist, ki je na drugi strani slušalke, ugasnite televizijo, pa poslušajte glas v slušalki. Halo, se slišimo? Dobro, nadaljujemo s klicem. Bodite res pozorni, dragi gledalci na televizijo, stišajte jo, ko pokličete, da potem takole ne odmeva. Nekdo pa je zdaj ponovno na drugi strani telefonske zveze. Dober večer. Dobro večer, ja, prav pozdravljeni. Pozdravljam vaše oddajo in gospoda Kanglerja. In ta stara komunista, jih moramo imeti očistiti. Ja, poslušava. Ste želeli samo pozdraviti, še kaj vprašati, dodati? Ja, pozdravljam vašo oddajo in gospoda Kanglerja. Da sliče cela Slovenija, ima dosti prijatelj, ki posluši to oddajo vašo. In, hvala lepa. Ta stara komunista bo treba očistiti malo. Hvala. Hvala za komentar. Hvala tudi vam za vaš klic. Režija še kdo? Naslednji klic. Nadaljujemo. Dober večer. Dober večer. Tudi vam. Izvolite.
Jaz bi samo tel povedal za tega gospoda Kanglera. Če bi tale Fištrevec toliko naredil, ko je on naredil to v Mariboru, pa mu niso pustili. Fištrevec je rekel, da bo naredil tovarno kaj, tudih akumulatorja, tudih baterij pa to. Iz tega ni nič. Poglejte zdaj, še za eno. Drugo je tole veliko komisijo narez tele za tole, kaj je tole čarto, kaj je tole za avtomobile. Zapomnite si, kaj vam povem. 3000 delavcev je bilo to rečeno, da bi not prijeto. Vajte, kaj bi naredili? Kmetom bo je tuto zemljo vzeli, tuto prvoklasno zemljo vzeli, naj jo naredili čisto nič, naj naredili pod mila Bogi čisto nič, naj naredili zemljo bojo, kmeti bojo brez, brez živeža, brez tega ostale, či že pravijo te, da dol v Kidričevem je, zemlja državna, zakaj ne tisto zemajo, zakaj če jo kmetom tu vzeti. To, ko je pa Kangler naredil tu, to je pa Kangler naredil, so graniki, mislim, dobro, po domače, ne to rekel, lepši sem izražil, žarjavi so stali v Maribore, Kaj pa zdaj biti, kaj imate zdaj v Maribore? Nijete nič, nič nimate. To pa, Kangler je vsaka čas, kaj je on tu naredil, Vsi ga imajo za norca, vsi ga imajo za bedaka, pa to, samo kaj je on naredil, v Mariboru, to vsakamo čas. Fištrevec pa nič ni naredil, samo rajo napihuje, pa nika kiteca vnotri vlači, pa to, iz tega ne bo nič. Kangler, drži se, vsaka ti čast. Hvala za vaš klic, lahko hvala za podporo. Nadaljujemo s klici. Dober večer. Ja. Pozdravljeni. Lep dober večer. Obema, Boris Slikar iz Otlice. Glejte, Kangler, tako vam bom rekel, na vas gledam z vsem spoštovanjem, ste vsem nevihtam nepremagljiva bran. Ampak takrat so vas na nezakonit način odstavili že kot državnega svetnika, kot šefa Maribora. Torej, tudi Parklič, isto bom rekel Parklič, ampak Parklič je pri tem zelo, zelo sodeloval. Na teh hujskaških mitingih 90 policistov je bilo ranjenih in tako naprej. Miroljubljivi protestniki, noben od teh barab ni bil kaznovan in to je vse šlo pod preproho, veste. In tu se še dan danes pile naprej in hujska po teh mitingih narod na vse prevarantske načine, spletkarstvo in tako naprej. In Fištrevec kot tak v resnici za vaš Maribor in za slovenski narod ni nič naredil, ne. Ampak takrat je bil tudi cilj, s to potjo bomo strmoglavili Janeza Janšo, ne. Vi ste bil pa ena tarča od teh, pozornost so obračali drugje. Pa še eno se je takrat drug Mariboru na vas glas. Hočemo pravno državo, glih tok, da se ni v hlače usrova, veste. Tako se je drl in tako pravno državo danes imamo. Toliko. Lep pozdrav in nasvidenje. Lep pozdrav. Hvala lepa. Očitno je danes moj traktor bolj pomemben pa problematičen kot pa milijarda dolarjev v Ljubljanski banki. Nadaljujeva s klici. Dober večer. Pozdravljeni, Jure, na tej strani. Zelo bom kratek. Gospod Kangler, Maribor je spregledal. Tudi Slovenija. Podpiramo vas in potrebujemo vas. Lahko noč. Lahko noč tudi vam, kratko in jedrnato. Voščim pa že dober večer naslednjemu klicatelju. Nekdo je že v etru. Dober večer. Ja, dober večer. Iz Maribora, Jože, iz Maribora. Jože, pozdravljeni. Beseda je vaša. Ja, dober večer. Dober večer. Pozdravljam gospoda Kanglera. Glejte, spet se vračamo tja po vojni, po 45 letu, ko tisti človek, ko so bili strokovnjaki od Hutara naprej, ko so dali delavcom tovarne, dali so stanovanje.
In tisti, ko so nekaj imeli, če so jih partizani ali pa toti komunisti, nekateri vstajiči, so jih pobili, so jih iznali in zdaj se spet to dogaja. Tisti človek, ko je garal 100 let z družino vred in zdaj ima par evrov in ga hočejo uničiti ali pa celo ubiti. In nisem za to politiko, srami jih je lahko, srečen ne bojo, da imajo tak nore Slovence, da delamo, da jih podpiramo in da nas imajo za norce. Jaz mislim, gospod Kangler, da ste na pravi poti, ampak ni to to, srami naj bo, da človek, ko se je nekaj stvaril, da ga treba uničiti. Lahko noč. Ja. Lahko noč. Tudi vam. Režija je še kdo na drugi strani? Ne, gremo naprej. Torej sedaj lahko malo pokomentirate vse telefonske klice, preden nadaljujeva. Ja, pa glejte, jaz ne želim ocenjevati dela Fištarca, ampak če bi jaz danes še bil župan v Mariboru, bi bil problem mariborske knjižnice rešen. Most, če se reko Drava, bi zgrajen. Brežina reke Drave ob festivalni preditvi Lento bi bila urejena v lesu, v tiko, tako kot so bili nekateri moji projekti. Ampak mene so želeli križati v Mariboru zaradi radarjev, ker so nekateri novinari govorili, da denar od kazni gre k Iskri. Pa smo jim dali pogodbo pa pokazali. Pa so vseeno drugi dan pisali laži. Na drugi strani bil smo na sodišču zaradi radarja. 19 oseb je bilo zaslišanih. Tožilka je prednje sodišče sprejelo odločitev odstopila od pregona. Vse osebe so govorile v mojo korist. Kdo bo men povrnil to škodo? Jaz sem odstopil zaradi pritiskov zato, da sem rešil mojo družino. Moj otrok se je moral iti v Zagreb šolat, ker ni bilo varno v Mariboru za njo. Žalostno ali resnično. Nisem bil jaz tarča napada. Med drugim tudi predsednik vlade. Ve se, kdo je rušil Janeza Janše. In ve se tudi, zakaj je gospod Klemenčič preko KPK-ja rušil. Če danes pogledate poročilo v moje finančne preiskave, ki je temeljna podlaga za odredbo, za uvedbo finančne preiskave, prav poročilo KPK-ja, in ko čitam not laže kriminalista Slatka Krajnca, kjer je dal izjavo, na primer, da se jaz vozim od mojega stanovanja pod Pohorjem na mestno občino Maribor v službo z službenim avtomobilom in da si obračunavam potne stroške, čista laž. Kriminalist Krajnc laže in to laže vseh dokumenti in zato tudi v Gondoli, kot imamo tam postopek Rataj, Jesenšek, je tudi tam mu bilo dokazano, da laže. Ta kriminalist laže vse posod. Je pa svak namestnice direktorca policije, gospe Bubner, po mojih informacijah. Bova šla na nov telefonski klic. Nekdo je ponovno z nami. Dober večer. Dober večer. Se slišimo? Dober večer, želim. Dober večer. Tudi vam. Halo. Ja, se slišimo. Halo. Dobro večer. Halo. Dobro večer, želim. Halo. Dobro večer. Gospa, utišajte televizijo, mi že poslušamo. Ja, stišajte televizijo, res toplo priporočam, preden pokličete. Damo pa kar priložnost novemu gledalcu. Dober večer. Dober večer. Pozdravljeni. Se slišimo? Se. Ja. Gospodo Kangler, lepo pozdravljam. Želim mu vse najboljše. Samo eno bi rada, ker zelo spremljam našo politiko, da bi se vse desne stranke združile in šle na volitve v prejšnji zbrani koaliciji že. Drugače pa ne bomo nikdar zmagali. Dobro, hvala za vaš klic. Ja. Se strinjam z vami. Lahko noč. Režija, še kdo na drugi strani? Torej, če želite se vključiti v našo oddajo, zdaj so linije proste, 090-7794. Danes vas drugače sprašujem, ali zaupate slovenskemu sodstvu oziroma kakšno je vaše mnenje oziroma zaupanje v sodstvo Republike Slovenije. Kako pa danes gledate na vse te dogodke pred 4 leti, recimo ta zadeva z radarji? Kdo je se skupaj zakuhal?
So kuhali so bivši zaresovci. VST so prevzeli mestno občino Maribor, sedaj skupaj z gospodom Fištarcem na čelu. Bile so tudi po nekaterih informacijah nekateri obveščevalci vključeni v to rušitev oblasti v Mariboru in Sloveniji. Bila je vključena politika, to leva in to se ve. Dava ponovno priložnost naslednjim klicateljem. Prvi je že na telefonski zvezi. Pozdravljeni. Slišite televizor, midva pa že poslušava. Halo, se slišimo? Ja, dobro večer. Dobar večer. Dobro večer. Lepo zdrav gospodu Kanglerju. Eno vprašanje imam za. Danes prebiram prisluhe, ki so bili javno objavljeni strani novinarja Marka Bigata. Pa me zanima, kaj je bilo gospodu Kanglerju dokazano v tej prisluhi. Ker to, kar sem jaz bral, ne vidim nobenega kaznivega dejanja od njih. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Dobro, bova kar. Veste, se to je glih žalostno, da ni bilo podanega, utemeljenega razloga za sum, da bi jaz karkoli storil. Če želiš ti za mene odrediti prisluhe, mora biti dokumentacija urejena, potrjeno to, da jaz izvršujem kaznivo dejanje. In do leta 2009, 20. februara, ko je preiskovalni sodnik Žirovnik za mene odredil prisluhe, mene niso vadili za dobeno kaznivo dejanje. Oni so odredili prisluhe na podlagi baba rekla, baba čula, po domače povedano. In preiskovalni sodnik Žirovnik je v utemeljitev zapisal, da imam jaz dobre zveze na policiji, da imam jaz dobre zveze na tožilstvo in da imam jaz dobre zveze na sodišču. Zato naj bi v družbi neznane sodnice, neznane v odvetnice, v družbi neznane tožilke, Kanglerjevi sogovornici je ena rekla, da se ga bodo lotili in ga obdelali. Vsi lahko mislite. Neznana sodnica, neznana tožilka, v družbi neznane odvetnice. Lepo vas prosim. Nekdo je na drugi strani telefonske zveze. Dobar večer, voščim. Lep pozdrav, dobro večer. Martin z okolice Lenarta kličem. Pozdravljam bi oba dva, posebno Kanglerja. Čarovno začetka njegovega mandata v parlamentu nisem dal rast, zato ker bil je med tistimi, ki ni htjel obsoditi komunističnega režima. Če bi takrat bi složil, da bi obsodil komunistični režim, bi to bando rdečo odstranili in zdaj ne bi imeli cela Slovenija probleme z njimi. To je eno. Moramo pa vedeti, da Sloveniji vlada državna mafija na vseh področjih. Sodstvo, v gospodarstvu, da ne govorim o bančištvu. In dober bomo imeli te spomenike, pa obeležja o zločincih. Mi moramo vedeti, da imamo po diktatorju, po teroristu, ga bilo v principu še ulice, po teroristih, isto je bil Kidrič terorist, on je bil stari ustavi zaprt, do smrti zapornil v Avstriji. In dokaj bo ta obeležja Sloveniji, pa rdeča zvezda, bo vladala državna mafija in nam ne bo boljši in se bom samo potapljali in potapljali in potapljali. Hvala lepa in lahko noč. Hvala tudi vam, lahko noč. Ja se strinjam z gospodom. Čeprav meni je s dialogom v Mariboru kot županu uspelo. Samo ena svetnica SD je bila proti, da smo trg Borisa Kregarja, ve se, kdo je bil Boris Kregar v Ljubljani, okupirane Ljubljana, da smo trg Borisa Kregarja preimenovali v trg Leona Štukla. In tu si štejem v veliko čast. S dialogom. Dobro, gremo še na zadnji verjetno telefonski klic danes. Dobar večer, voščim. Ja. Dobar večer. Ja, vedno. Izvolite, beseda je vaša. Ja, poslušava. Ja. Gospodu Kanglerju bi sam rečil dober večer. Dobro večer.
je vse ok. Dokaj za Maribor ni nobeden. Dobro, kratko. Komentar iz Kranja. No, hvala lepa in lepo zdrav tudi na Gorenjsko. Hvala. Nadaljujeva. Dober večer želim. Halo, je kdo na drugi strani? Ja, dober večer. Pozdravljeni. Ja, pozdravljeni. Jaz sem kličen v zveze s tem klicom, kaj je po televizije. Tako, ste že v etru. A smo že v etru. Tako je. Nekaj vam sam povem, tega gospoda našega Kanglera, jaz sem tudi v Mariboru živel 42 let in vam moram reči, pogledajte, kaj je Kangler naredil v Mariboru. Maribor je stvaril, na velike noge Maribor naredil, kaj so pa drugi naredili. Samo Kangler je vsa čas, kaj to naredil, kaj je naredil. Pogledajte, Maribor zdaj, ko pa Kanglera ni več, vse vrak jemlje po domače povedano. Kak? Po domače povedano, Maribor bodo po domače vrak vzel Kanglera, samo lahko rečemo kapa dol, nič drugo. Hvala lepa, lahko noč. Hvala tudi vam, lahko noč. Hvala lepa za podporo. Dober večer. Čer. Čakam. Ja, ste že v etru, izvolite, gospa. Ja, poslušajte, vsa čas gospodu Kanglerju, da je tako stoično in pokončno prinesel krivice, ki so se mu dogajale. Jaz ne vem, kako je vam uspelo tako zdržati so to kalvarijo. Jaz ne bi. Prosim, če mi povete, kako ste lahko to zdržali. Pa še nekaj. Murgle, to je sodstvo misije nemogoče. Drugo, kar je pa to, da sem danes po televiziji slišala, kar bi resnica mogla vedeti, da bi ex-jugo radi imeli bili, kako se temu reče, da bi manjšina v Sloveniji in s tem bi dobili tudi pravico do da bi bil tudi njihov jezik uradni jezik. Tu bi se pa tudi moglo kaj poštimati. To. Hvala, srečno. Hvala tudi vam, gospa. Ja. Tako? Goste bi moral odgovoriti na to vprašanje, kako mi je uspelo to preboleti. Kako ste uspeli zdržati? Zelo hudo je. In nikomor tega ne želim. Vse ne ve človek, ali bi se tukaj studio razjokal, ali bi se smel. Ampak po eni strani z mojim traktorjem, 37 let starim traktorjem, ko mi je bila sila, sem se sedel na traktor, dal pluge zraven, slovensko zemljo obdelal. Motorno žago vzel, vitlo, šel v gošo, meni ali kolego ali komorkoli pomaga delati. Čase grem do Bobija, mogoče se z njim pogovarjam, ki sem ga dobil za Abrahama, ampak žalostno je, da sedaj, ko so ugotovili, da imam rad moj traktor 37 let, Štajer 80, 75, brez dodatne opreme, mi še želijo tega vzeti. Še to veselje, ki imam do slovenske zemlje in do kmetijstva od leta 87, ko imam status kmeta, mi želijo vzeti. Ampak jaz sem prepričan, ne bo jim uspelo. Če bo treba, bodo slovenski kmeti skočili na svoje traktorje in pokazali Cererju ali pa še komu drugemu, ne se igrati z slovenskim kmetom in s tistim kmetom, ki dela na slovenski zemlji. Veste, norčujejo se iz slovenskega kmeta. Gledajo jim pod prste. Gledajo jim, da imajo nove traktorje. Kmet nima novega traktorja za to, da bi se z njim peljal na morje. Tako kot imajo nekateri luksuzne jahte v Portorožje in v celi obali Jadranski. Po pol milijona ali pa milijon evrov vredne. Pershinga in ne vem še kaj. Pa dobene finančne preiskave. Pa so globoko vpleteni v kliničnem centru ali pa kidroge, pri prodajah takšnih ali drugačnih artiklov, ali pa v Ljubljanske banke, ali pa kjer druge. Jaz, ker imam stari traktor 37 let, pa ker sem svojih čerki nakazal 500 evrov, ali pa Janez Janša, finančno preiskavo, vse roke zamudili. Očitno ima nekdo veliko igro spet mene, kot nekega bivšega župana, ker jim do sedaj ni uspelo me uničiti v Mariboru z sodnimi postopki. In zapomnite si tukaj danes, ne bo dolgo, ko bodo vsi moji postopki padli. Ne bo dolgo.
Tukaj povem. Drugo vprašanje pa je, kdo bo sprejel odgovornost za krivice, ki so bile meni, moje družini in mojim bližnjim storjeni. In kdo da mi povrnil škodo, ki mi je nastala v 6 letih, odkar hodim po sodiščih. 117 kriminalistov, helikopter v nizkem preletu nad Maribor, ustvarjala se je psihoza, Kanglera vozijo v Maribci. Ptičjo hišico so mi odvili z oreha dol. Še kriminalist Gršovnik je skoraj padal z lojtre, po domače povedano. A je to normalno? Ker je nekdo želel psihozo ustvariti v politiki slovenski ali pa preusmeriti en problem. Poglejte, kdo danes poroča o Novi Ljubljanski banki in o problemu? Nihče. Razen desnih nekaterih medijev, demokracije, reporterja ali pa vaše televizije. Glave v vladi, v ministrstvih, v Sovi, na policiji bi morale zaradi tega odleteti. Če je to res, če je kanček resnice, da je bil ta denar namenjen za jedrski program, potem je to hudo. Hudo, hudo narobe. Dobro, takole za konec, še malo v šali, malo zares ste danes s traktorem prišli, da sem? Ne, sem ne. Pa, moram reči, mislil se s traktorem na sodišče prepeljati, pa... Ste se premislili? Ne, nisem še zadnje odločitve sprejel, če bo šlo tako naprej, pa naj ga gledajo pred Vrhovnim sodiščem in Ljubljanskim sodiščem, da vidijo, ali se jim splača ali ne. Dobro, jaz se vam zahvaljujem za obisk. Hvala lepa. Spoštovani gledalci, spoštovane gledalke, prišli smo do konca še ene oddaje Tema dneva. Vidimo se zopet jutri, do takrat imejte se lepo, želim vam prijeten večer in lahko noč.